samo žogo rabiš, rabiš enega prijatelja, pa začneš igrati 1-1, 2-2. Min tega igrišča je, da približamo tudi to vrsto športa še bolj, kot je bila do sedaj, predvsem mlajšim generacijam. Me pa veseli ta stvar, da se ta igrišča ves čas odprta, se pravi, dostopna za vse obiskovalce. Pogrešam to, pogrešam te zunanje igrišča, prijateljstva, da ni ono profesionalizem, ampak da je igrivost.